sem vesela, da prvič razstavljam v Torontu. Razstavljam v središču mesta in v zelo lepem prostoru in odziv publike je res dober. Razstavljam glinene in bronaste skulpture. Razstavi je naslov Srce srcu in govori o angelih. Rabimo v tem svetu, da nas nekaj spomni na naše, na našo pravo naravo. Raziskujem prostor znotraj, občutek miru, ki ga lahko najdemo samo znotraj.